Prijazno vas pozdravljamo, gledalke in gledalci, ob spremljanju tokratnega torkovega VTV magazina. Za vas smo pripravili aktualne prispevke, vabljeni, da se nam pridružite. V občini Šentjur so leto 2025 pričeli številnimi investicijami. Med načrtovanimi projekti je energetska sanacija upravne stavbe, ena največjih investicij v teku pa je prenova in dozidava telovadnice osnovne šole Hruševec Šentjur. Letošnje leto bo za občino Šentjur po besedah župana Marka Djacija investicijsko velik izziv. Med drugim jih čaka energetska sanacija upravne stavbe, ki je edina javna stavba v občini, ki še ni sanirana. Ena največjih investicij v teku pa je prenova in dozidava telovadnice osnovne šole Hruševec Šentjur. V lanskem letu, če se spomnite, smo energetsko sanirali kompletni objekt. No, v letošnjem oziroma v lanskem letu pa smo tudi začeli z investicijo prizidka. To je predvsem pomembno zaradi požarne varnosti kot tak in pa seveda objekt je bil star 30 let in je bil potreben celovite prenove tako z strani opreme, kako tudi z ostalih funkcionalnih posodobitev, tako da pride k telovadnici Hruševec prizidek v gabaritih tam nekje ranga 800 kvadratov, oziroma malce več. Tam noter bojo tudi dejansko prostori za fitness in pa tudi ostali spremljajoči prostori, tudi dve manjše dvoranice in pa tudi, bom rekel, začetni prostor z prostorom za prodajo vstopnic in pa seveda tudi klubski prostori ter še ostale, bom rekel, spremljajoče prostori, ki so seveda pomembni. Hkrati pa bo tudi, bom rekel, zadeva funkcionalno posodobljena in mislim, da bo dvorana v tem duhu še bolje zaživela in bo še bolj, bom rekel, primerna za potrebe današnjega časa, tako športne vadbe, kako tudi ostalih prireditev, ki se v tej dvorani dogajajo. Projekt je ocenjen na okoli 2,2 milijona evrov. Od tega smo pridobili tudi 1 milijon evrov na razpisu Ministrstva pristojnega za šport. In lahko rečem, da bo ta dvorana narejena tam nekje do začetka novega šolskega leta, da sem malce, bom rekel, racionalen z termini, ker gradbena dela so seveda lahko včasih tudi zahtevna, ampak verjamem, da bomo to uspeli urediti do novega šolskega leta. V teku je tudi projekt ureditev športnega parka Franja Malgaja Šentjur. Gre za večje nogometno igrišče z umetno travo, tudi tu smo sredstva pridobili na razpisu. Tu sodelujemo z društvom Mladi upi, se pravi nogometaši. Tu gre za poseg na nekdanje župnijsko zemljišče, kjer je tudi urejena stavbna pravica. Tam bom rekel, s tem bomo seveda pokrili potrebe po športni vadbi, konkretno nogomet, ki ga bojo uporabljali nogometaši in posebej tudi zunanji obiskovalci, tako da bomo s tem na nek način tudi zadovoljili te potrebe, ki so bile, lahko rečem, že kar dalje časa v etru. Tam pride poleg tega umetne trave tudi zadrževalniki, oporni zidovi in pa seveda vsa spremljajoča infrastruktura, ki je potrebna za to vrstno igrišče. Investicija pa poteka tudi na zdravstvenem domu Šentjur. Gre za nadzidavo severnega trakta. Zaradi pomankanja prostora se bo obstoječemu zdravstvenemu domu nadzidala ena etaža z dodatnimi ambulantami in spremljajočimi prostori. Investicija bo strani Ministrstva za zdravje sofinancirana v višini 1 256 000 evrov. No, v zdravstvenem domu Šentjur smo v zadnjem obdobju, lahko rečem 10 let, kar veliko postorili, tudi kakšna druga nadzidava je že bila, pa ureditev, bom rekel, parkirnih prostorov in ostale potrebne infrastrukture okrog zdravstvenega doma. Uredili smo center za krepitev zdravja, center za duševno zdravje, no zdaj pa smo se odločili, da bomo za 350 kvadrati še nadzidali zdravstveni dom in s tem omogočili še dodatne ambulante in pa tudi vse ostale spremljajoče prostore, kot so čakalnice, sanitarije in podobno. Tam prije tudi pediatrija, tako da bomo s tem izboljšali pogoje delovanja zdravstvenega doma.
Zdaj, vlaganje v zidove je bilo v tem konkretnem primeru po mojem počasi dovolj. Seveda bo treba tisto, kar imamo vsi v tej državi probleme, zadovoljiti tudi, bom rekel, kadrovsko strukturo, tako da upam, da bomo imeli tu manj problemov tudi v bodoče. Dela potekajo tudi na kanalizacijskem omrežju. Načrtujejo 151 novih priključkov in s tem 351 na novo priključenih populacijskih enot. Vrednost pogodbenih del znaša dobrih 2,6 milijona evrov. Občina je za investicijo pridobila 1 milijon sofinancerskih evropskih sredstev. Izvajamo tudi projekt, ki je sofinanciran s strani Načrta za okrevanje in odpornost, ker smo že pred leti pridobili sredstva. Gre za kanalizacijo v dolžini Tamaranga nekaj čez 11 km in sicer v smeri dole Proseniško in pa dole Trnovec. No, na Proseniškem bomo s tem ukinili tudi rastlinsko čistilno napravo, ki je na nek način dotrajana. Z kolektorji pa bomo povezali seveda to naselje, oziroma ta naselja, ki so seveda ob poti z centralno čistilno napravo, tako da bomo izboljšali tudi odvajanje čiščenja odpadnih voda in s tem seveda zvišali kakovost preživljanja na tem področju in pa seveda varovanje okolja, ki je pač osnovni cilj in namen tovrstnih projektov. Pričeli so tudi s posodobitvijo Zgornjega trga v središču Šentjurja. Star gospodarski objekt Kozolec so porušili, na tem mestu je predvidena novogradnja, ki bo predstavljala vstopno točko za turiste in obiskovalce z digitalno predstavitvijo Zgornjega trga nekoč. Zgornji trg je pač staro trško jedro, ki je podvrženo tudi jurisdikciji Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Tam izvajamo projekt pod cerkvijo, tam je bila nekoč nekdaj staro župnijsko poslopje, ki smo ga podrli, tudi vsa razmerja z župnijo smo uredili in pa s škofijo. Tam pride dejansko nov objekt, katerega veduta bo usklajena z starim trškim jedrom. Projekt smo imenovali Preplet sedanjosti in preteklosti. In tam bomo dejansko poskušali zagotoviti nove vsebine in pa tudi določene prostore, ki bodo namenjeni tako turističnim, kako tudi kulturnim prireditvam v Zgornjem trgu. Kot sami veste, v Zgornjem trgu se dogaja tudi največja šentjurska turistična prireditev, to je Šentjurjevo, in seveda ti prostori bodo še kako prav prišli. Hkrati pa bomo tudi prikazali bodočim obiskovalcem Zgornjega trga življenje nekdaj v Šentjurju in pa tudi vse ostale aktivnosti, ki so seveda pri tem potrebne in pa tudi za obiskovalce zanimive. Gradijo pa tudi gasilski dom na planini pri Sevnici. Z novo gradnjo namerava investitor povečati tehnične in upravne kapacitete prostovoljnega gasilskega društva, kar zajema garaže za velika gasilska vozila, kombinirana gasilska vozila, spremljevalne tehnične prostore, pisarne ter večnamensko dvorano, katere uporaba bo namenjena tudi širši javnosti. Občina Šentjur bo del sredstev za gradnjo zagotovila v skladu z dolgoročnim programom razvoja gasilstva, preostalo pa prostovoljno gasilsko društvo Planina pri Sevnici, sponzorji ter donatorji. V soboto je v Konjeniškem centru Celje na Lopati potekala predstavitev novo ustanovljenega društva Zeleno Urbano skupno, ki bo delovalo kot platforma za spodbujanje sodelovanja in iskanje rešitev za prihodnost Celja. Predsednik in soustanovitelj društva je župan Matija Kovač. Preteklo soboto se je v Konjeniškem centru Celje odvijal ustanovni dogodek novega celjskega društva imenovanega Urbano Zeleno skupno društvo za Celje. Kako društvo deluje in čemu je namenjeno, pa župan Matija Kovač. In je nekakšna širša platforma za razprave o mestu, njegovem razvoju, za razmišljanja o prihodnosti, ki bi povezovala čim širši krog Celjank in Celjanov. Je, kakor že ime samo pove, tudi logično nadaljevanje tistega gibanja, ki smo ga začeli pred nekaj več kot 2 letoma, ko smo se v Celju ena večja skupina ljudi odločili, da stopimo na pot in prevzamemo odgovornost za razvoj mesta. Pri tem smo bili takrat uspešni. Našega sodelovanja kot mreže pa do danes nismo formalizirali, zato smo se odločili, da leto začnemo z enim takim družabnim dogodkom, kjer nas bodo obiskali tudi številni
pomembni predstavniki družbenega življenja v mestu, ki so pomembni pri sodelovanju, pri upravljanju z mestom, pri iskanju rešitev za mesto. To so predstavniki tako politike kot gospodarstva, civilne družbe. Društvo za Celje je platforma za dialog, razmisleke in sodelovanje za prihodnost Celja. Kako je nastalo, pojasnjuje celjski župan. Širša skupina ljudi, ki je takrat podprla mojo kandidaturo za župana, v vsem tem času deluje, smo povezani, smo skupaj, pa vendar nimamo nekega formalnega klobuka, pokrova in društvo bo predstavljalo to formalizacijo odnosa in seveda neko platformo za nadaljevanje sodelovanja, za pritegnitev novih članov, sodelavcev, ki bodo tudi v prihodnje pomembno vplivali na razvoj Mestne občine Celje. Društvo ima svoje prostore na Stanetovi 2 v Celju. Za njegovo ustanovitev pa je poleg župana poskrbelo tudi nekaj ustanovnih članov. V koncu leta, natančneje na Silvestru, 31. decembra, smo se zbrali na ustanovnem občnem zboru ustanovni člani tega društva. Nas je 9 in pripravili tudi vse formalnosti, tako da je društvo zdaj tudi formalno upisano v register in z ponedeljkom začne včlanjevati nove člane. Prvi korak je bil seveda ustanovni dogodek. Leto 2025 pa za društvo prinaša še dodatne izzive in uresničevanje idej. Leto 2025 na eni strani prinaša v veliki meri materializacijo pomembnejših projektov, ki smo jih obljubljali tudi na preteklih lokalnih volitvah. V veliki meri odpira vprašanja, ki bodo pomembna za razvoj mesta. To je tako prostor kot nekatere odločitve, ki jih bomo v mestu morali sprejeti, in pa prinaša tudi že čas, da začnemo razmišljati in postavljati programe za naslednje obdobje v mestu. Župan Matija Kovač še poudarja, da je namen društva Zeleno urbano skupno predvsem to, da gre za odprto platformo, v kateri si želijo, da se ji pridruži čim več občank in občanov, ki imajo dobre ideje in ki želijo biti del odločitev v Mestni občini Celje. Pridružijo pa se seveda lahko z včlanitvijo. Z včlanitvijo v društvo se lahko pridružijo, sicer pa je načinov za komunikacijo veliko. Objavljena je tudi spletna stran zeleno-urbano-skupno.si, kjer je predstavljen tako program kot kontakti za različne predloge, sprejemanje pobud, debate. Tudi sicer v Celju potekajo različne aktivnosti, ki pomagajo občanom izraziti njihove želje, predloge, pobude, od že tradicionalnega servisa 48 do ravnokar objavljene spletne strani Celje po moje, kjer za participativni proračun, ki se bo izvajal v prihodnjem letu, že beležimo predloge, v katerih bodo občani glasovali v pomladnih mesecih. Društvo lastnikov gozdov Mislinjske doline tudi letos pripravlja licitacijo vrednejših kosov lesa. V industrijsko cono Pameče pri Slovenj Gradcu so že pripeljali les. V industrijski coni Pameče pri Slovenj Gradcu je do konca tedna potekal dovoz hlodovine za letošnjo licitacijo vrednejših kosov lesa. Konec januarja in začetek februarja pa bo že vse nared za ogled strani kupcev in oddajo ponudb. 7. februar je datum, ko bodo uradno odprli ponudbe ponudnikov in potencialnih kupcev. Ta licitacija je že 19. po vrsti, organizira pa jo Društvo lastnikov gozdov Mislinjske doline skupaj z Zvezo lastnikov gozdov Slovenije in Zavodom za gozdove Slovenije. Namen društva pa je povezovanje. Predvsem naša dejavnost je pa ta licitacija vrednejših sortimentov lesa, da pri tem dosežemo večje cene za kubaturo teh sortimentov in pa pričakujemo pa tudi večje število kupcev, ki ponujajo boljši izplen pri teh sortimentih. Za licitacijo bo na voljo 8 do 10 tisoč kubikov lesa iz Slovenije, pa tudi Hrvaške in Avstrije. Sprejmemo mi kvalitetnejši les, pogoji so pa to, da se predhodno najavi, pokliče in mi posredujemo, da pride nekdo od nas prevzeti na teren, oziroma tudi revirni gozdarji po širši Sloveniji predvsem to pobirajo revirni gozdarji. Katere vrste lesa pa sprejmejo in po katerih je največje povpraševanje?
Ja, mi odbiramo les oziroma že predhodno lastnikom teh sortimentov razložimo oziroma oni nas sprašajo, kakšen les se pričakuje, da se bo dobro prodajal. Letos je dobro povpraševanje po sortimentih smreke, macesna, hrasta, lipa, sadno drevje tudi, hruške, to so vse po predhodnemu povpraševanju. Z dovozom lesa so pričeli 3. januarja. Imamo pa probleme predvsem z vremenom, ker so pač otoplitve, zjutraj je še nekaj minusa, zim ni več takšne, kot so bile in imamo pač s tem največje težave. Popoldan, ko posije sonce, je s tem že se konča dovoz v teren. Imamo pa mi tudi tole s prostorom za dolgoročnejši načrt, imamo tudi, da mi dobimo nek svoj prostor, ki bo to ustrezal oziroma bo utrjen, da mi to lažje pa dovažamo s tem lesom. Zdaj se pa predstavljamo po teh travnikih in iščemo primerne lokacije. Tole trenutno so površine, ki so od občine, ki so zazidljive že, drugače imamo pa to velike probleme, težave z tem zemljiščem za tako velik prostor, kot ga mi potrebujemo. Licitacija poteka po zaprtem sistemu. Pride kupec, on da za vsak hlod da svojo ponudbo, vpiše v ta delovni katalog, da ponudbo za ta komad, oziroma jih ima več, ni važno koliko jih ima, zapre kuverto dol, zapre v kuverto, odda kuverto oziroma ta katalog, ki je vpisal v njega ceno in najvišji ponudnik dobi ta hlod. Kjer kdo da več dobi, je tako. Revirni gozdarji so v minulih mesecih lastnike spodbujali, da za dražbo pripravijo les najkakovostnejših dreves, ki ga je mogoče predelati v kakovostne izdelke z visoko dodano vrednostjo. Iz lanskega leta vam lahko povem, da je dosegel zopet najvišjo ceno javore braš, to je oziroma napaka na javorjo, ki naredi te rebre in za te javorje se zanimajo specifični kupci, kjer ponujajo res dobre cene. Najvišja cena izpred let je bila po komadu, po hlodu tega javorja 48 000 evrov. Lansko leto pa, če se ne motim, je bilo nekaj čez 14 000 evrov po kubičnem metru tega javorja. Proda se pa, bi rekel, 98%, 99% te hlodovine, ostalo so pa manj kvalitetnejši sortimenti, les pa hlodovina, ki se potem še dodatno proda v kakšna drva, pa take proizvode. Izvedeli smo tudi, da je zelo pomembno, da so hlodi pravilno skrojeni z ustrezno nadmero, saj napake pri krojenju lahko močno znižajo vrednost lesa. Hlodi morajo biti očiščeni, še posebej čela, ustrezno izmerjeni in opremljeni s potrebno dokumentacijo. Dobro krojenje in čisti hlodi zagotavljajo višje dosežene cene. Športna zveza Rogaška Slatina je konec minulega tedna razglasila najboljše v športu leta 2024. Tudi v lanskem letu so športniki, ki so doma ali trenirajo v občini Rogaška Slatina, beležili vrhunske rezultate. Z minuto molka so se obiskovalci poklonili spominu umrlih velenjskih rudarjev, saj se zavedajo, da so tako za uspehe pri delu kot v športu potrebni veliko truda, vztrajnost in nenazadnje tudi sreča. Bogato biro športnih rezultatov v preteklem letu je pohvalil župan občine in poudaril pomen podpornikov športa in vlaganja občine v športne objekte in dejavnosti. Letos namenjamo za šport rekordni znesek v vsej zgodovini občine, in sicer 2 750 000 evrov, kar je tretjina tako imenovane primerne porabe oziroma sredstev, ki jih občina prejme za izvajanje obveznih nalog. To ni naključje, mi načrtujemo 2 večja projekta, ki jih želimo realizirati v letošnjem in prihodnjem letu in sta tesno povezana tako z mladimi kot tudi z športom. To pa sta Arena Janina, ki se bo zgradila predvsem za potrebe smučarskega kluba pod vznožjem smučišča Janina, in pa letno kopališče v športnem centru.
Športna zveza Rogaška Slatina je podelila 17 priznanj, perspektivni športnik, 7 priznanj za uspehe v šolskem športu in 5 priznanj za športne uspehe v preteklem letu. Priznani zaslužni športni delavec sta prejela Janez Poš in Jožef Kladušek. Nominiranke za športnico leta 2024 so bile Vita Kantoci, Nika Pšajt in Tjaša Turnšek. In slednja se ponaša s tem laskavim nazivom. Super, res nisem pričakovala, ker je nasprotnica tudi recimo ena bila podprvakinja svetovna, tako da nisem pričakovala, da bom osvojila to nagrado. Za naziv športnika leta se je potegovalo kar 6 nominirancev. Denis Cvahte, Mitja Koraj, Žan Lorber, Lukas Osek, Nino Šepic in Marko Peček. Kristalna vaza gre v futsal klub Dobovec, kjer igra Marko Peček. Ne vem, malo sem presenečen, ampak vsak športnik tako na vsaki tekmi želi zmagati, želi dati vse od sebe in mislim, da je potem to odraz vsega trdega dela in to je to, ne vem, kaj bi rekel, presenečen sem, no, presrečen. Ja, mislim, da je to naš tretji naslov v zadnjih 4 letih, kar pomeni, da v klubu razdelamo dobro, da uspehe nadgrajujemo. Sicer lani neprijetna zadeva z administrativnim izpadom v 4. ligo, ampak smo se hitro pobrali in smo že prvi in hitimo proti višji ligi. Miha Gobec si je prislužil priznanje kot podpornik športa. Priznanje sta prevzeli njegovi hčerki. V Športni zvezi Rogaška Slatina, ki jo sestavlja 27 društev, z zadovoljstvom gledajo na dosežene rezultate v minulem letu. Ja, prejšnje leto je bilo za šport v občini Rogaška Slatina izjemno uspešno. Mislim, da bo tako leto pri športnih rezultatih težko ponoviti. Tako da smo seveda zadovoljni smo tudi s tem, ker imamo še eno novo društvo v naši zvezi. Zmagovalca sta pričakovana, čeprav je bila konkurenca kar zanimiva, pa tudi samo glasovanje je bilo kar zanimivo, tako da ni bilo naprej znano, kdo bo zmagovalec. V čast športnikom, njihovim trenerjem in mentorjem, ki so lahko s svojimi uspehi v ponos in navdih vsem v slatinski občini, so zapeli in zaplesali domači in gostujoči izvajalci. V Narodnem domu Celje so včeraj razglasili najboljše športnike mestne občine Celje za leto 2024. Na slavnostni prireditvi so bile podeljene nagrade in priznanja najboljšim posameznikom, posameznicam ter ekipam iz Celja za dosežene uspehe v letu 2024, ki je bilo tudi olimpijsko leto. Matej Polutnik, predsednik Športne zveze Celje, je povedal, da so si v lanskem letu zadali cilj, da spremljajo programe, postanejo glas klubov, naredijo nekaj na enotnost klubov in izboljšajo razmere v celjski občini. Na občini so jim šli na roko. Za letošnje leto bo za klube namenjenih dobrih 10% več sredstev kot v preteklem letu. Župan mestne občine Celje Matija Kovač je prireditev označil kot priložnost za praznovanje uspehov celjskih športnikov, ki v tem okolju povezujejo, navdihujejo in združujejo. Najvišje priznanje sta prejela član atletskega društva Kladivar Celje Matic Ijan Guček in Tina Šutej. Matic Ijan Guček, član atletskega društva Kladivar Celje, je v teku na 400 metrov z ovirami na Evropskem prvenstvu osvojil 7. mesto. 6. je bil na tekmi Diamantne lige v Stockholmu, v lanskem letu pa je kar 3-krat izboljšal državni rekord. Nastopil je tudi na olimpijskih igrah v Parizu in osvojil 28. mesto. Ja, konkurenca v Celju je kot vedno zelo močna. Na srečo sem bil to leto jaz tisti, ki je zmagal. Mogoče naslednje leto glasovi ne bojo na moji strani, ampak jaz sem vesel, da mi je letos to uspelo. Naziv mi v bistvu pomeni, predstavlja mi neko potrditev odličnega dela z trenerjem. To pomeni, da smo na pravi poti, da Miro ve, kaj dela in ja, predstavlja mi tudi nekakšno motivacijo, da sem naslednje leto spet tu na tem mestu, da držim ta kipec v roki. Ja, letos me čakata 2 pomembni tekmi, evropsko mlajše člansko prvenstvo, ki bo na Norveškem, in pa svetovno prvenstvo v Tokiu, tako da bo pestro leto. Ja, rad bi seveda prišel na ta prvenstva zdrav in v čim boljši formi.
In pa ja, Evropsko mlajšečlansko prvenstvo bi seveda rad zmagal. Za svetovno prvenstvo bomo pa videli, kako bo sezona potekala. Tina Šutej, članica atletskega društva Kladivar Celje, je bila še tretjič zapored izbrana za najboljšo športnico Celja. V skoku s palico je na olimpijskih igrah v Parizu nastopila v finalu in osvojila 19. mesto. Dvoransko sezono je začela s težavami s tetivo. Tekmovala je na 3 tekmah, nato pa se je odločila za terapije. Ja, pomeni mi veliko. Čeprav je bila sezona slabša, sem imela veliko težav, pa sem vseeno s temi težavami uvrstila v finale olimpijskih iger in s tem postala športnica Celja. Tako da sem zelo ponosna na svoje dosežke in vesela, da so ljudje glasovali zame. V dvoranski sezoni si želim predvsem odličja na Evropskem prvenstvu, borila se bom tudi za visoko vrstitev na svetovnem prvenstvu, tako da ja, rada bi skočila še višje, podrla državni rekord, tako da cilji so še zmeraj visoki. V moški ekipni konkurenci so izstopali nogometaši Celja, ki so drugič postali državni prvaki. Ob tem so se prvič v zgodovini kluba uvrstili v konferenčno ligo, kjer so se prebili do izločilnih bojev. Članska ekipa ženskega košarkarskega kluba Cinkarna Celje je bila še 10. proglašena za najboljšo žensko ekipo Celja. Celjanke so v lanski sezoni 3. zapored osvojile trojno krono, naslov prvakinj v mednarodni ligi Vaba, državno prvenstvo in pokalno tekmovanje. S tem prispevkom zaključujemo tokratni VTV magazin. Hvala za vašo družbo in srečno do sobote.